Aloha, danes bi rad govoril ali pa vam predstavil Bruce Leejev Stop Kick. Bruce Lee je bil zelo pameten človek in načitan, kajti doma je imel v svoji osebni knjižnici več kot 2000 knjig o športnem treniranju, o vzhodnjaški filozofiji in o drugih borilnih veščinah, tako da človek je razcural. In ena od njegovih takih, bom rekel, dobrih tehnik oziroma odličnih tehnik je tudi njegov Stop Kick. Že samo ime pove, da se to brco uporablja zato, da človeka ustaviš. In zdaj, če vemo, da brce uporabljamo na daljše razdalje, potem je tudi jasno, da se to uporablja v kontekstu, ko se ti nasprotnik približuje in ko to veš, vidiš, zaznaš in ko imaš čas še na ta način reagirati. Brco lahko izvajate tako, da se tudi sam nagnete nazaj in brcate, lahko z korakom naprej dvignete nogo in brcate, lahko pa tudi z nekakšnim skokom naprej brcate, tako da hitro skrajšate distanco. Bam. In potem nadaljujete z kakšnim napadom. Zdaj, kam ciljamo s to brco? Načeloma več ali manj v višino kolen, tudi področje bokov. Kaj so pogoste napake pri tej tehniki? Najbolj pogosta napaka je, da ne ujamemo pravega tajminga, to pomeni, da se moramo naučiti to tehniko res dobro, postopno, najprej proti tarči, ki miruje, in potem postopno se ta tarča počasi premika in potem se to vedno bolj stopnjuje, torej zahtevnost samega ciljanja tarče. Med najbolj pogoste napake, ki jo izvajajo učenci pri tej tehniki, je ta, da med samo brco imajo rit zunaj, torej da se nekako prelomijo v osi. Torej rit imajo zunaj, namesto da jo spravijo not. Pogosta napaka je tudi, da pri brci ljudje ne dvignejo dovolj visoko kolena, zato da lahko potem fajn spustijo brco navzdol. Torej, da naredijo samo nekako takle. Torej, fajn dvignite koleno, zato da lahko dol pošteno brcete. Seveda je treba to tehniko kot vse ostale tehnike uporabljati sorazmerno z situacijo, to pomeni, če te en pijanček malce objame, mu ne boš ravno zdrobil z stop kickom kolena, ampak pač počasi stopnjuješ, bom rekel, agresijo toliko, da se potem lahko obraniš in ne začneš glih z najhujšo tehniko, a ne? Evo, tako je to. Jeseni bomo organizirali spet tečaje samoobrambe za ženske. Če želite, se lahko včlanite v našo Facebook skupino o telesu in boste na ta način na tekočem, kar se dogaja glede mojih vlogov. Dobili boste bolj podrobne opise določenih zadev in hkrati boste izvedeli, kdaj in kje ta tečaj v ljubljanski regiji bo. Sem Robert Lisac, profesor športne vzgoje, trener borilnih veščin. Se vidimo jutri. Čau!